Lepo pozdravljam vse, ki nas spremljate po televiziji TV Podpoti in tudi pozdravljam poslušalke in poslušalce katoliškega radija Mir Slovenija. Res pozdravljam vas iz Kisovške župnijske cerkve, ki je posvečena Marijinemu brezmadežnemu srcu. Po domače rečemo kar, da je posvečena Fatimski Mariji. Namreč v naši cerkvi imamo kip Fatimske Matere Božje in častimo Fatimsko Marijo. Je prišla že pred desetletji v našo župnijo, pravzaprav, ko še ni bila župnija, je v ta kraj prišla ta Fatimska Marija. In so se začeli romarski shodi njej v čast na 13. v mesecu. Potem pa je zaradi potreb časa se spremenilo to in se obhaja romarski shod v čast Fatimski Gospe na soboto po 13. ali na soboto okrog 13. Tako, drage gledalke, dragi gledalci, spoštovane poslušalke, poslušalci, letos bi se najraje osredotočil predvsem ob svetem Frančišku, ob malem Frančišku. Lahko bi rekli, da Fatimska stoletnica še traja. Leta 2017 smo obhajali 100 let, kar se je Marija prikazovala trem pastičkom v Fatimi. No, letos pa obhajamo 100 let, kar je Marija vzela k sebi malega Frančiška. Torej, Marija se je prikazovala trem pastičkom, Luciji, Frančišku in Jacinti. In na junijskem prikazanju je rekla, da bo Frančiška in Jacinto kmalo vzela k sebi. Luciji je pa rekla, da jo bo imela še nekaj časa na tem svetu, zato da bo njen sin na tem svetu upeljal preko nje pobožnost do Marijinega srca. No, tako in res, torej, Frančišek in Jacinta sta kmalo umrla. Frančišek je umrl prvi od teh treh, je umrl leta 1919. Jacinta pa 1920. No, in torej, ker je letos v spredju Frančišek, bi se res ustavili nekoliko bolj ob Frančišku. Kot veste, sta bila Frančišek in Jacinta brat in sestra, Lucija pa je bila sestrična. No, in pravzaprav se vsi trije fatimski pastički odlikujejo po tem, kako zelo so se žrtvovali za spreobrnenje grešnikov, so redno molili rožni venec, so zbirali razne žrtve, tako kot je naročil najprej angel, potem pa Marija, da so se žrtvovali za spreobrnenje grešnikov. No, znano je, da so se kdaj odpovedali malici ali tudi vodi na paši, so bili pastirčki. Do takšnih žrtvovanj, da so si celo privezovali neke pasove, neke vrvi okrog pasu, ki so jih žrle. Torej mali Frančišek pa je znan predvsem po tem, ne toliko, da bi se žrtvoval za spreobrnenje grešnikov, ampak predvsem, da bi tolažil žalostnega Jezusa. Jezusa je on posebej od vseh treh doživljal kot žalostnega, ker Jezus je žalosten zaradi naših grehov. In je Frančišek tako posrečeno večkrat rekel, mi ne smemo narediti nobenega greha več, ker je Gospod že tako preveč žaljen. Ena sama želja, tako značilna za razmišljanje otrok, je ta, da bi tolažil in osrečeval Jezusa. Tako je rekel tudi sveti papež Janez Pavel II. 13. maja 2000 ob razglasitvi za blaženega v Fatimi, ko je Frančiška in Jacinto razglasil za blažena. Zelo lepo opisuje torej Frančiškovo držo tudi pesem, ki jo je sestavil pater Anton Nadrah, cistercijan, nekdanji opat. Lahko bi opeli po napevu Kraljica venca rožnega. Bom zdaj kar prebral to pesem. Frančišek, zdaj v nebesih si, z Marijo vsemi svetimi, z Jacinto gledata Boga,
za nas ga vdano prosita. Si rožni venec molil rad, svetost dosegal si že mlad, z molitvijo odpovedjo izprosil mnogim si nebo. Si ljubil vse, kar Božje je, človeka, sonce, ptičice, najbolj pa ljubil si Boga, veselje svojega srca. Poglobil vas si se v Boga, le v njem se čutil si doma, doživljal ga kot Mojzes si in hotel si ga gledati. Prav rad častil si Jezusa v podobi kruha skritega, izprosil mnoge milosti si tistim, ki živi v temi. No, naj povem, da sta Frančišek in Jacinta najmlajša svetnika katoliške cerkve, ki nista mučenca. Ko je šel ta postopek razglasitve beatifikacije, torej je se pokazala ovira, da nista bila polnoletna in zato je papež Janez Pavel II. Takrat naredil izjemo. Do takrat je veljalo pravilo, da lahko razglasijo v cerkvi za blaženega, če je mlajši od 18 let, samo če je bil mučenec. No, jasno pa, da Frančišek in Jacinta nista bila mučenca, ampak sta res doživela herojsko stopno kreposti, kar so ugotavljali pač dolgo časa. In torej je papež naredil izjemo, da jo je lahko razglasil za blažena. Zdaj sta seveda razglašena tudi že za sveta, jo je pa razglasil za svetnika papež Frančišek leta 2017. No, zanimivo je, torej, to, ko pravi, si ljubil vse, kar Božje je, človeka, sonce, ptičice. Torej, zakaj je omenjeno sonce? Pastirčki so se radi, pač so radi gledali te nebesne luči in zanimiva so ta pojmovanja, kako so pojmovali. Sonce so imenovali svetilka našega Gospoda, luno so imenovali svetilka naše Gospe, zvezde pa svetilke angelov. No in zvečer so pastirčki čakali, da naša Gospa in angeli prižgejo svoje luči in vsi so jih navdušeno šteli. Vendar pa Frančiška ni nič tako očaralo, kakor lep sončni vzhod ali zahod. Dokler je mogel videti še edini sončni žarek, ni pogledoval za svetilkami angelov, če že gorijo. In je ponavadi tudi rekel Jacinti, nobena svetilka ni tako lepa kot svetilka našega Gospoda. Medtem, ko je Jacinta raje imela svetilko naše Gospe, se pravi luno, ker ne slepi oči. Torej, zanimivo. In bil je tudi ljubitelj ptic. Menda, da se je z njimi, da jih je rad nahranil, pa da jih je rad posnemal, se vključil v njihov zbor. Ko so naši pastirčki nekega dne srečali dečka, ki je nosil ujetega ptička, mu je Frančišek, poln sočutja, temu fantu ponudil denar. Obljubil mu je 2 vintena, če ptiča izpusti. Deček je hotel najprej denar, zato je Frančišek stekal domov in mu prinesel denar. Ko je ptič zletel, je Frančišek od veselja ploskal z rokami in mu klical, pazi nase, ne daj se več ujeti. Lahko bi rekli, da je Frančišek živel samo za Boga, sploh od Marijinih prikazovanj naprej. Zanimivo je tudi, kako zelo so doživljali pastirčki Božjo bližino, tako ob prikazovanju angela, kot tudi ob prikazovanju device Marije. In Frančišek je enega od teh občuti Božje bližine opisal takole: goreli smo v tisti luči in nismo zgoreli. Kakšen je Bog? Tega ni mogoče povedati. Tega res ni mogoče nikdar spraviti v besede,
nikdar izraziti. To je ogenj, ki ne zgori. No in papež Janez Pavel II. Je to Frančiškovo občutje primerjal s tistim občutjem, kot ga je imel Mojzes pred gorečim grmom, ki je tudi doživljal Božjo bližino. No, posebej je zanimivo tudi obdobje, kako si je želel Frančišek iti k prvemu svetemu obhajilu, pa mu takratni župnik ni dovolil, kljub temu, da se je spovedal, zataknilo se mu je menda pri izgovarjanju vere, veroizpovedi, se je nekmu ustavilo, pa mu potem župnik ni dovolil prvega svetega obhajila, tako da je prvo sveto obhajilo Frančišek prijel šele na bolniški postelji, ki je bilo hkrati prvo zakramentalno obhajilo in hkrati zadnje obhajilo. S tem pa, da moramo pripomniti, da pa je prejel sveto obhajilo, mistično obhajilo pa iz rok angela, ko je te tri postičke obhajal. Zanimivo je tudi to, torej, da je Frančišek rad hodil v cerkev, tako lepo se je izrazil, da gre tolažit skritega Jezusa. Rekel je, da je Jezus skrit v hostiji in zelo rad se je pred njim zadrževal in ga tolažil zaradi naših grehov. No, znano je tudi to, glede na to, da je Marija rekla, da bo kmalu umrl, je potem nekako tako dojemal, da ni vredno hoditi v šolo, da bo raje molil. Seveda moramo to razložiti tudi tako, da takrat šola ni bila obvezna. In je velikokrat bilo tako, da je namesto v šolo šel v cerkev k molitvi. No, tudi iz obdobja bolezni bi lahko rekli, da je bil zelo potrpežljiv, marsikomu za zgled. No, ko so v odboru za posvetitev Jezusovo in Marijino srcu pripravljali posebno zgibanko o svetem Frančišku Marto, je bolniški duhovnik Miro Šlibar posebej spodbudil k pozornosti do bolnikov. Vse, ki berete zloženko po sledih svetega Frančiška, fatimskega pastirčka, prosimo, da poskrbite za duhovno oskrbo starejših in bolnikov na domu, v bolnišnicah in domovih. Vsak bolnik, ki želi obhajati spoved, bolniško vaziljanje in prejeti obhajilo, ali si želi pogovora z duhovnikom, lahko svobodno izrazi željo, da ga obišče duhovnik. Tako je zapisal bolniški duhovnik Miro Šlibar. Osebno bi dodal pa še to, da tisti, ki dejansko ste priklenjeni na bolniško posteljo ali doživljate kakršnokoli drugo bolezen ali preizkušnjo, vzemite Frančiška za svojega. Bodite mu blizu, kajti prepričan sem, da tudi on želi biti blizu vam v teh težkih trenutkih. Tako sveti Frančišek, kot tudi Jacinta, nas usmerjata, nas spodbujata, da bi vdano sprejemali trpljenje iz Božjih rok in ga darovali za vse možne namene v cerkvi, torej za spreobrnenje grešnikov, za cerkev, kot pokoro, ki bi si jo v cerkvi zaslužili in tako naprej. Res sem hvaležen vsem bolnikom in vas spodbujam, da ste potrpežljivi še naprej, kajti tudi to je lahko molitev. Sveti Frančišek je umrl 4. aprila 1919, na prvi petek je to bilo ob 22. uri, potem, ko se je spovedal in prejel prvo zakramentalno sveto obhajilo, ki je bilo hkrati tudi zadnje. Krasijo ga tri kreposti, s katerim je posvečal svoje življenje, goreča in nenehna molitev, tolaženje Gospoda in potrpežljivost v bolezni. Goduje pa skupaj s svojo sestrico, sveto Jacinto, Martu, na 20. februarja, kajti to je pa njen smrtni dan, ona je pa umrla 20. februarja 1920.
Bodimo hvaležni za to, da imamo tako, tako majhna, pa tako velika svetnika, ki jo imenujemo lahko dve sveči na svetilniku. V Kisoški župniji smo hvaležni, da imamo njune relikvije v relikviarju. Niso sicer koščki njunih kosti, pač pa so to pač relikvije krste, v kateri sta bila prvotno pokopana. Torej, en košček je pripada Frančišku, en Jacinti, eden pa Hrastu, pri katerem se je Marija prikazovala. Se lahko zaustavimo tudi ob tem relikviarju in doživljamo to povezanost s tema velikima svetnikova. Hkrati pa bi vas povabil tudi na romarski shod. Če kdaj morete, jasno vas vabim tudi v Fatimo. Je lepo v Fatimi. Ker pa je Fatima daleč, vas pa spodbujam in vabim, da se oglasite tudi v naši Kisoški župniji. Kot sem že uvodoma rekel, romarski shod v čast Fatimski Mariji imamo vsak mesec okrog 13. v mesecu, običajno po 13., včasih je pa tudi pred 13. Nimamo samo od marca do oktobra, ko se je Marija prikazovala, imamo vse mesece od januarja do decembra. In to je običajno v večernem času, najprej molitvena ura z rožnim vencem in litanijami, tudi s priložnostjo za sveto spoved in potem slovesna sveta maša, ki jo običajno daruje kdo od gostov, duhovnikov, ki pridejo, včasih pa tudi sam mašujem. Skratka, Fatimsko sporočilo je res aktualno za ta naš čas, gre za sporočilo boja med dobrim in hudim, gre tudi za ta klic k pokori, naj bi res veliko molili, tako za svoje grehe, kot tudi za to Bogu odtujeno človeštvo, da bi nam bil Bog lahko usmiljen po svoji materi. Zato res vabljeni, da še kdaj pridete sem ali pa da smo kako drugače povezani, predvsem preko molitve rožnega venca.